Novo šolsko leto načeloma pomeni tudi konec poletja, od katerega so se, kot že večkrat doslej, zadnji konec tedna v avgustu poslovili tudi v središču Trebnjega na tradicionalni prireditvi Slovo poletju. Slovo poletju je po besedah organizatorja upravičilo svoj namen. Namen prireditve je zaključek poletja, da se podružimo, zabavamo, da z dobro hrano, pijačo in dobro glasbo naredimo piko na i ob koncu poletja in da se pripravimo na nove izzive, ki nas čakajo v nadaljevanju leta. Krajevna skupnost Trebnje je sicer ena od 12 krajevnih skupnosti v občini Trebnje. Zahvaljujoč aktivnim krajevnim skupnostim je tudi v naši občini družabno življenje nekoliko pestrejše, živahnejše, kar je zelo pomembno. Ljudje se želijo tudi sprostiti. In minuli konec tedna so se od poletja poleg številnih občanov poslovila tudi društva in javni zavodi. Vroče, zanimivo, vedno aktualno na Centru za izobraževanje in kulturo Trebnje. Poletja začnemo s cikoletjem in pa seveda tudi zaključujemo ga s cikoletjem, tako da tole je sam še en plus dodatek danes. Letošnje poletje je bilo krasno, vrhunsko. Mogoče mečkem prevroče, ampak zelo, zelo vredno. Mi upokojenci se niti ne poslavljamo od poletja, mi še kar naprej delamo tisto, kar smo poleti delali. Letošnje poletje je bilo super. Taborili smo v Brezovem taboru ob Kolpi. Danes ponovno začenjamo vabiti nove člane v naše vrste. Tudi tukaj na Slovo poletju se malo predstavljamo s svojimi delavnicami. Vajeti organizacije prireditve Slovo poletju sicer krajevna skupnost počasi predaja v roke klubu študentov občine Trebnje. Mi smo v bistvu zelo veseli za to priložnost. Vsako leto se z veseljem pridružimo sami organizaciji. Tudi to, da počasi prevzemamo, nam je v veselje, ker lahko pokažemo, če smo tudi študenti, mladi sposobni. Popoldansko druženje se je tako v petek kot v soboto zavleklo pozno v noč, ko so na glavnem odru nastopila znana glasbena imena.